Lepo pozdravljeni, sem Marjetka Novak in danes imam za vas prav poseben angelski nasvet. Saj veste, v začetku je vedno dobro, da vzpostavimo tesno povezavo s svojim angelom varuhom. Zato, kadarkoli čez dan se boste spomnili, pokličte svojega angela varuha in ga zaproste. Angel varuh moj, prosim, vodi me, varuj me in usmerjaj me. Angel varuh moj, prosim, pokaži mi pravo pot v današnjem dnevu. Naj se vedno znajdem v pravem času na pravem mestu. Prosim, angel varuh moj, pokaži mi, kaj je prava pot za mene. In seveda na koncu se vedno zahvalimo in ga zaprosimo, da nas še naprej vodi in usmerja v našem življenju. Se vidimo v naslednjem videu. Ciao, ciao.